The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Evo, sončki, nov let je kle, vsem srečnega, veselega, zdravega, čim več kilometrov v letu 2026, pa da te uživali na kolesu. To je od naju dveh obeh predvideva, ne Petra? Ja, jaz isto želim. No, nažalost se to ni spremenilo, Petra še vedno z mano. Nažalost, je pa najti drugo. Pridi šuka. Tako da me je že užala ene šterkat, odkar je kle, pa je kle 35 sekund, tako da... Moram se Kukar sem jaz poboljšati. najprej mislil, danes zjutraj, da se nimamo o čem pogovarjati, je kar neki stvari. Zdaj, ta prva stvar, ki bi jo jaz rad omenil, je to, da bomo zdajle na parih podcastih bomo žrebali med komentarji, ki jih boste dali, se pravi med tistimi, ki so rečemo konstruktivni, ali da je kaj za omeniti, kar so se pogovarjali, ali imate kakšno vprašanje. Skratka, med vsemi komentarji bomo zbirali in boste dobili ena očala naša, tako da vam bomo to poslali. Evo, tako da to je nagradna igra do nadaljnega na vseh podcastih. Ena očala ja, bomo žrebali in je to. Bom še kaj komentirala. Petra ne bo dobila, tako da... Pol je na spletni strani, to se mi zdi, da sem že zanč omenil, se je zdaj dodal kar neki stvari, se pravi od tega pritiska v zračencah, izbiri obročev, custom bike builda, zdaj sem pa končno dodal še ta trening program, ki se bo pa tudi izboljšval. Tako da ne mislite, da je to pač neka končna verzija. Par vas je bilo, ki mi je že napisali, kaj vas moti. Nekaj sem že dodal, nekaj me je hecal in se pol ni dal in je pol cela koda v rit, tako da sem pač mogel spet iti malo korak nazaj. Tako da ja, je kar nekaj dela s tem. Tako da samo to, da veste, da se dela in da bo še boljša verzija. Trenutno vem, da PDF, ki si ga zloadate dol, da ni popoln. Ne vem, zakaj se to dogaja. Sam tretjo pa četrto stran venda. Ne vem, lahko komentirate, a se vam isto. Ampak overall je pa to nek program, ki bom rekel tako. Tisti, ki imate osebne trenerje, pa ki imate že zelo specifičen plan, bo to mal, ko bi rekel, nepopoln plan. Za nekoga, ki pa ne ve, kako trenirati, pa je čisti začetnik, je pa to nek zelo dober začetek, da vidite, kako rečemo kolesarji bolj pravilno trenirajo, tako da za, bom rekel, višji nivo kolesarjev, mogoče tole ne bo najboljš za, tako kot sem jaz, pa te, ki si hočemo sami malo pomagati, je pa za moje pojme super. Tako da evo, to je to. Ta program je sigurno, jaz ga sicer nisem sprobrala, pa za vse tiste, ki se malo vozite na kolesu, pa veste, zakaj se gre, pa res še niste sprobali nobenega treninga, pa mogoče, če imate občutek, da ste ful utrujeni, pa da vam je ful težko na kolesu, ali pa da ne čutite nobenega napredka, da že kolesarite neki let, pa niste nikoli trenirali, pa se vam zdi, da ste skozi ena in isti formi, je pa po moje ena taka stvar ful dobra, ker boste s tem lahko zelo hitro videli en napredek, če se boste lotili, že žive, zakaj se gre, čeprav sebe nima za neki kolesarja, ampak izhaja, če drugega ne iz take družine, da mislim, da neki pojma pa že ima. Tako da jaz mislim, da je to ful dobra stvar. Še jaz, če sem imela en dan cajt, malo bom malo videla, se malo poigrala. Ti se kar pa iti poigrati, ja. Pol še eno stvar bi rad sam še poudaril je, da bomo zdaj z novim letom, to, ko sem že omenil prej, vlogi bojo v angleškem jeziku, pa še neka nova serija bo prišla ven, zato ker to, da boste vi videli, kako poteka nek proces prodaje kolesa, se pravi, da ni sam kup najboljš, najdražji, ampak da se v bistvu, ko bi rekel, da je zelo pomemben pogovor, pa da se prisluhne pač stranki. In danes sem posnel že za prvo kolo, ki bo vam prišel mogoče že ta teden, pa naslednji teden, pol bomo šli pa naprej, se pravi, vse te custom builde, ki smo jih imeli v preteklosti, bom šel zdaj pač čez proces, ker imam zapisanih par stvari od vseh strank, tako da boste pač vi videli, še slikce teh koles se bojo vrtele. Delal bom pa to za obroče in za
kolesa. Se pravi, bo zdaj enkrat na 14 dni bo prišel ta custom build ven, tako da ja, boste to videli. Povem pa še eno idejo, pa mi lahko, evo, zdaj kle še vi pomagate, da nom sam jaz. Rad bi naredil neko serijo tekmovanj za rekreativen nivo, ki bi se snemal, se pravi, da bi bila neka taka nadaljevanka v bistvu za čez cel let. Lahko vas je tudi v bistvu ful veliko vas nastopa, pa me zanima, koliko mislite, da bi se kolesarjev za to odločili. Ne vem, glavna nagrada bi bila, ne vem, 500 evrov rečemo, v pač naši štacuni, tako da bi se lahko pač oblekel en itd. Tako da ja, to me zanima, ker pri nas imamo še 2 kolesi, ki zdaj se že po moje kakšen mesec ni noben zapeljal z njima, in imamo tudi to, tako da če ste pripravljeni se kaj na družbenih omrežjih izpostavljati, pa ste v redu pred kamero, en kolo je za tam od 170 do 175, drug kolo je pa tam za cirka 180 cm in ja, če vas zanima, mi pište, ga damo na uporabo do nadaljnega, tako da sam definitivno je pa kle, da se morate izpostavljati na družbenih omrežjih, če vam je to ok. Tako da, evo, to sem imel jaz za začetek. Dolg začetek. Se vem, koliko je to zdaj že. Fakt, to je že par minut. Vse si rekel, da imaš toliko dost. Ja, kaj si ti počela zdaj, kaj čez praznike? Pila, ne? Ja, pa jedla. glavno. Si ti vid veš, da je rulička malo zabuhla? Ja, to je mogoče bolj utrujeno, s kakaj drugega. Mislim tako, no, vaga ni nič kritična, ja, bilo je pa sigurno praznično, pač tako, kaj je večini verjetno. Jaz se glih nisem prav zelo nazaj držala, dobro, ja, malo gledaš, kaj poješ, ampak tebi nič ne pomaga, da zgledala, kaj si pojedla, ker si tako popila, da je ono, kar si pogledala, da nisi pojedla. Ja, vse uno za nazaj, pa zdaj tudi za en cajt za naprej, tako da mislim, da zdaj bo malo pauze, res mora biti s tem, ker to pač ja, ne gre, ne, tako. Ampak ne, sem bila kar pridna, no, me je tudi danes Blaž, moj trener iz HPC-ja, pohvalil, da sem kar dobro predelala praznike in tudi vse treninge sem upravila. Enega sem sam spustila, no, kar mi je pač rekel, da če kaj spustim, ne bo jezen name. Tako da v bistvu sem sam en fitness spustila, vse ostalo sem upravila, malo sem več hodila, se sprehajala, bolj je bilo vse pač recovery, pa easy vožnja, ampak svoje sem upravila, tako da ja, zdaj pa ta teden imam še vedno malo bolj relativno lahkoten, kar se tiče na trenažerju, pa drug teden gremo teč na smučkah, skoraj za en teden, tako da tam mal drug sistem, čeprav mi glih tako Blaž napiše treninge, lani mi je to naredil in se je ful dobro obnesel. Moram reči, da sem imela zelo podoben skonstruiran kar na kolesu, za intervali, z recoveryjem, z C2, tudi tekom na smučeh se to da narediti. In tako da pa nač akcija naprej. To pa ja. Ja. Kaj pa ti praviš, da si ful navdušen nad svojo novo postavo, da se že večaš, da ti mišice rastejo. Mislim, moram reči, da je res, sem ga prej malo po hrbtu, malo sva se objela za nov let, no, da sva si vošla to celo in sem ga malo potrepljala po ramah in je prav tak, trd dec, ne. That's what she said. Pa ne, jaz sem zdaj tako čez te praznike, pa ker sem bil bolan, pa ker nisem mogel trenirati, sem v bistvu zdaj dobil ne motivacijo, ampak ne vem, kako naj temu rečem, novo volo, ker sem spet začel pol trenirati in sem ful pogrešil to in meni je res ful fajn biti v fitnessu. Ne vem zakaj, ker pred 2 leti, 3 leta nazaj ga nisem mogel videti, zdaj mi pa ful paše in sem se prav trudil, da ne delam vaj za zgoren del, tako prav res, tako gledam tam vsi desci tako v fitnessu so skozi tam, ne, noben ne dela skozi nog, tako kot jaz. In zdaj sem malo prešaltil, ker sem se rekel, da zmagoval najbrž ne bom glih kolesarskih derka, ne, in mi je pa pol bolj pomembno, da dobro izgledam, da se jaz dobro počutam, tako da sem zdaj začel delati še par vaj, sej
ne toliko, kot sem jih prej delal, ampak toliko, kot sem jih lani, no, ampak manj. So bila pa zdaj s tem, s Kapotom, glih včeraj v fitnessu in to, kar smo se že prej pogovarjali z Danilotom, ne, res ful pomaga, ko imaš zraven še enega desca, tudi če mogoče vaj, kakšnih ne delaš najboljš, ampak te zmotivira, kada en več kil, pa pol drug, pa tako. In so včeraj, jaz ne vem, če po večini vse vaje sem ali personal best naredil, ali pa da sem vse serije z to najvišjo težo lahko naredil. In še enkrat hvala, ker si prišel na trening včeraj, najbrž bo tole tudi poslušal. Meni je bilo top in sem bil tudi na njemu orang presenečen, ker je večino vaj delal z istimi kilami, kaj jaz. Pa se ti delaš s tistimi piščančjimi kilami, da je na nehino. Se danes sva oba dva malo povožena. Ne, res, tako sem bil. Se res pozna, tako da vsi, ki trenirate, sploh kolesar, mislim, kdorkoli, če imate prijatelja, da gre lahko z vami trenirati v fitness, da greste čez vse vaje, pač čez iste vaje čez, ja, naredite to, pa se zorganizirajte, ker jaz mislim, da ful pomaga. Tako, veš, ko hodimo na runde, si isti šmoran. Če boš sam skozi se s kolesom vozil, ne boš nikoli toliko napredoval, kukar če imaš še, ne vem, 2-3 frende, ki te pušajo, ja, ne, da boš te bolj čisto delal. razumem. Vse sem ti rekla, kako se jaz motiviram v fitnessu. Tudi sicer nimam ne prijateljice, ne prijatelja zraven, ampak mi je že, čeprav dost vaj bi lahko tudi doma delala, pa imam zdaj že tudi kar nekaj upreme, da bi lahko tudi doma, ne, mogoče imam to pol bolj med sezono samo, da mi nav treba res v fitness hoditi, pa bom več doma naredila, ker bom ohranila te vaje za moč, samo ne v taki meri mogoče kot zdajle. In mi je tudi velika motivacija, že sam, da sem v fitnessu, mi je veliko boljš, tudi nisem na začetku, že sem jamrala nad fitnessom, zdaj grem ful rada v fitness, imam to vse zorganiziran plan, vem, kdaj ni gužve in mi je ful tudi meni všeč, mi je pa že to motivacija, da si tam, da so tudi drugi ljudje v tem času, ko sem jaz v fitnessu, moram reči, da so vsi, ki se jim vidi, da vejo, zakaj delajo, pa kaj delajo, ni nobenih tistih ki hodijo bolj tja zabušavati, no, to sem ene parkrat, ko sem bila bolj pozno popoldne opazila, da je bolj so te mladi, ki se hodijo bolj pogovarjati pa zabavati, dopoldne smo pa bili res taki, smo kar ena in isti, no, in smo tudi ene 3-4 ženske, ki so tudi vse kar mojih let in vse kar dobro izgledajo tako, za svoje leta dobro postavo in pa se v bistvu že med sabo malo gledamo in pa vse hočemo pokazati, da smo vse dobre in pa vsaka žive se že kar avtomatsko dvigujemo više v težino, smo si tam prenese 15, ne, jaz bom pa 20 na to in že s tem, no. Ko da ja, čist drugače, če si v fitnessu, kot če si sam doma. Ker reči, jaz se bom doma, delal bom doma, manj ne moreš. Tok. Jaz sem še dober, ki je ja, ki me je posnel prvajah, ne, tako da v ta novemu vlogu bojo pač tudi boste pač videli, se mi zdi, da večji del vaj, mogoče 1 do 2 niso posnela, ampak ja, tudi zdaj po tem planu, tako kot je Martina ga naredila, ne, v aplikaciji noter, pač se res pozna, ko imaš ta deload face, ne, ko greš z manj in zdaj, ko sem prišel nazaj, ja, jaz sem kar tako, pri določenih vajah sem delal toliko več, da sem bil že sam presenečen, ker to ni bilo tako 10% več. Pri eni vaji sem šel gor iz 35 sem šel na 50 kil. To je koliko? To je 40% več. Pa prej sem delal v njih 35 komi. Ne, da sem jih delal tako. Ja, ne vem, jaz sem tudi si ful dvigal na vse teži, zdaj nema, sem prej mogoče delala s premehno, ko sva se tudi pogovarjala, da niti toliko niti ne zašvicam, niti uno. Ja. Zdaj sem res šla na maksimum od maksimuma, tako kot bi rekel, da se skoraj userjaš, kakšno vajo narediš, da res že, dobro, res ne maram nekaj tam vzdihvat pa stokat, ko mi grejo na jetra unika tam ves čas delajo, pa probam, da to ne, no, ampak si, ja, bi najrajš, ne, če bi bilo prazen in grem res vse praktično do konca in imam tudi muskel fiber praktično, evo, zdaj ga onzga imam že dobro, že malo popuša od, ne vem, daj sem bila v petek. Tako da, ja. Ja. Dober je, dober. Meni tudi prav paše, da je še malo drugače, da ni vse sam kolo in tudi letos imam pač zato mogoče malo manj teh
še zdaj le nekih prav nevisoko intenzivnih treningov, kar je treningov, je vse res v coni 2. Zdaj vidim pač malo, se viša, tudi v višjih, se pravi, cona nema mejo, se pravi na zgornji meji cone 2, da se vozim, pa moram reči, da mi gre ful dobro, ker se res tako čisto z lahkoto vozim že kar na visokih vatih, ker mislim, da so za marsikoga že mogoče že kar vati, ker vem, da bi se že kar slabo malo počutil, če bi se vozil z mano recimo 2 ure na takih vatih. No. Tako da moram reči, da sem ful zadovoljna tako nad sabo. Ja, jaz že komi čakam, da grem zdaj na Tajsko, pa da probam tam s kolesom se začeti voziti. Me prav zanima, koliko kaj bo. Tam ti jaz malo bolj svetujem, da se vsem bolj voziš da ne greš glih z nekimi kar šprinti, pa ne vem s čem, ampak da se bolj voziš, probi biti čim dalj časa na kolesu. Da si čim bolj časovno dolg. Se ne znam voziti, veš. Ma vem, no, tako pač, kaj pa vem, ti začneš takoj, kaj če se kleo sedeš na kolo, pa že na Ižanki 50 na uro, no. Ja, to sam takrat, ko si zraven, da čim prej odpadeš. Sej bom to jaz, bom jaz to sezono nekaj naštudirala, sam še ne vem, tam gume tim spustila. Jo. Nekaj bom že naredila. Ja, sej bom. Ne dvomim v to. Sam bom še naštudirala kaj. Še za vse tiste, ki ste naročili zdaj majice pa casual tekstil, vam lahko povem, da bo nekje do 15. v tem mesecu. Glih danes upam, da dobil info, pa bo mogoče jutri na našem storiju na Instagramu, tako da pač poglejte si tam. Bom dal vas info tja, pa logično bom vsazga obvestil takrat, ko bo pač roba prišla. Zdaj pa mogoče imam jaz še info, ki ga prejšnji teden nisem povedal. Sicer ne, sem že prejšnji teden imel, ali ne? Skratka, za tale Factor One sem se pogovarjal z gospodom, ki ga ima, in je napisal, da je šel polon, zdaj se je že parkrat zapeljal in njegov sin tekmuje isto in sta šla naslednji dan tudi pol potem odpeljati malo bolj orang in je rekel, da predvsem na spustih se čuti, koliko pač res leti kolo in da je presenečen, da je spreden del pa spoden del, tako kot sem že jaz sam opisal, da se res čuti, da je orang tok, se pravi v headtube pa v BB-ju, in je napisal, da predvsem v primerjavi z SL8-ko, ko greš na noge, da se une 3-4 sekunde čuti, koliko je van, se pravi ta faktor, bolj tok v primerjavi z Specialized SL8, ki ga je prej vozil. Bolj čutiš veter v primerjavi z SL8-ko, kar je logično, ker ima pač toliko široke cevi, pa tudi obroče zdaj ima zelo visoke. Napisal je še, da se mu mogoče lahko zdi, da bo za koga malo pretrd, ampak on to kompenzira zdaj z 32 mm plašči. Se mu pa zdi, da če bi dal 30 gor, da bi bil še malenkost hitrej. Tako da evo, to je to zelo na hiter, če jaz ga pustil, da se še kakšen mesec vozi zdaj s kolesom, pa ga pol še enkrat vprašal, ko bo imel mogoče še več info, ampak za vse, ki mogoče kupujete nek high-end bike, pa če vam je ta prišel v ožji izbor, evo, klemate iz prve roke od človeka, ki kolesar že po mojem, kar sem jaz začel delati v Maxi Sportu, je bil tudi pač moja stranka tam in tako da kakor vem, mislim, da to treniral. Mu zaupam, no, v info, kada. Kolesarjenje, mislim, da tako da kar. Tako da, evo, to je to. Pol, greva kar malo na tele novice, še najboljš. Ja. Jaz bi šel mogoče pozabil sem spet povedati akcijo za obroče. Kar dosti vas je, ki vas sprašuje za obroče, na spletni strani imamo zdaj akcijo, je še dodatnih 10% popusta, do nadaljnega bo ta akcija trajala, tako da če imate kakršenkoli vprašanje, se pravi, za kakšen stil vožnje, kaj iščete, kaj predvsem pri novih obročih si želite, komot izpolnite ta vprašalnik, ki je zdaj na naši naslovni strani, na spletni strani, pa vam bom jaz odgovoril, tako da evo, če rabite kakšen nasvet, drugače pa lahko le na Ziharlovi oglasite, pa gremo čez vse. Tako da to, evo, zdaj pa kar se tiče novic,
Asos je potrdil, oziroma EF je potrdil, da je Asos zdaj njihov sponzor za oblačila. Jaz sem šel gledati in vam bom dal v opis, imate do enega videa, enega človeka, ki je res zelo dobro razložil, kako te večje firme razmišljajo, tako da vam bo po moje ziher zanimiv, zakaj se je Asos za to odločil, oziroma zakaj je tudi EF šel na Asos in zelo dobro pove, kaj Asos predstavlja v kolesarskem svetu. Jaz več kot to ne bom zdaj tukaj nakladal, ampak si pogledajte video in ja, Asos, kukar ga imamo mi v Sloveniji, zato da je to nekaj najdražjega. V kolesarstvu oni predstavljajo mogoče tisto, kar je najbolj dodelan oziroma nekaj najboljšega, kar se da od tekstila dobiti. In ja, je, ne vem, jaz sem že zadnjih 15 let sem na Asosu in v bližnji prihodnosti po mojem Mene je presenetilo, ker je bil letos en španski novinar, ki je prišel, ki se je z nami šel na eno rundo. Padel sicer tam, ampak ja. No, on je rekel, da pri njih v glavnem vse sam Asos se voz. V Španiji? Ja, tako da sem bila malo presenečena. Okay. Je po moje predvsem na hlače mislil. Ja, nasplošno je rekel, da je Asos pri njih ful znamka in da to se tako pač veliko prodaja. Vse nekaj, ne, recimo kakšen Gobik, pa je rekel, ne Asos, je rekel, da to je pri njih najbolj uporabljena. Ta ne vem, X-Bionic ali ena ta firma isto iz Španije. To pa ne vem, X bi rekla X-Bionic, če niso oni neki tudi gor Skandinavci. Gobik vem, da je, ne? Ja. Ampak ja, tako da sem bila prav presenečena. No. Pa sem šel gledati, koliko je cena te majice. In cena te majice isto, kakor je te naše nove Milan Sanremo, ki jo bomo dali 230 €. Milan Sanremo vi lahko kupite za 179, mislim da. Tako da je že takoj dobrih 20, še več kot 20 € popusta. Ne, že ko mi čakam. Evo, če kdo želi novo, najvišji razred kolesarske majice, Approved Cycling, pa si nabavite. Tako da, ja, prej si pa pogledajte še video, zato da boste mogoče razumeli res, kaj je Asos v kolesarstvu in ja, tisti, ki nam ki spremljamo to njihovo zgodbo že dolg časa, pa ki smo videli odzadje, ja, jaz vem, da se res potrudijo in niso zastonno edini, ki se praktično cela kolesarska industrija primerja z njimi. Ker rečemo, pri kolesih tega ni, ne? Ne, tam grejo mogoče vsak v svojo smer. Pri Asosu pa kar probajo oponašati, ampak pač to ne gre, ker imajo oni ogromno stvari patentiranih. Tukaj lahko tudi povem, da tudi Boco dostkrat od začetka ni hotel kaj dosti pogledati, zdaj pa vsakič, ko imam novo robo, pride pa mu pokažem, pa vse pregleda, vse prešnofa, zelo kaj odnese v njihovo firmo, pa probajo kaj podobnega najdeti, pa prav, da v bistvu nikoli ne more točno te robe, tudi on hod na sejme, kjer je tekstil za šport in probavajo priti do teh pen, in je rekel, da v bistvu dobijo peno od istega proizvajalca kot ima Asos, ampak da ne morejo dobiti te pene, ki jo ima Asos. Tako da... To je zanimivo, če greš v fabriko prav za vložek, ne vem, 3 fabrike so, tako je bilo meni razložen, zdaj to res ni, ne morem 100% natrditi, ampak rečemo so 3 proizvajalci, ki delajo vložke za kolesarske hlače, no in pri temu, ki delajo za Asos. Ja, delajo samo za Asos. Ne, imajo še druge isto. Ja, ampak tista, ki dela za Asos je, kada bi šel v FBI, je ne moreš videti. Ja. Je pač tam No, se tako je rekel Boc, oddelku, ja, tako je rekel Boc, kar je meni tako ful zanimivo. Ja, ne moreš pač kupiti tega, kar ima Asos, ti ne moreš kupiti, samo Asos to lahko ima. Mislim, da sem po mojem že kakšen let, 2 nazaj, da so se pogovarjala, sem komentiral, da mi smo enkrat testirali en fake, ga je oči kupil, ali dubu, ali kukarkoli se, ne vem, no, in sem jaz tisto sprobil. Jaz sem šel, se pravi, iz Šmartinke, Litija, Bogenšperk, Grusuple nazaj, ne? In ko sem jaz prišel domov, fake je bil, da ti ne rečem, še enkrat težji, kukar so pa od Asosa hlače pa veva oba dva, da tudi polet, ko ful prešvicen, pa ko jih daš dol, nikoli se ti ne zdi, da je to pač, da jih lahko užamaš.
tako da res zelo dobro diha, odvaja vlago, plus še, da ti nudi to uporo cel cajt, kar je meni kar Pa res je presenetljivo. ful je obstojna pena, ne? Mislim, res imaš lahko dolg časa te hlače, imaš še vedno občutek, da je pena dobra in tudi jaz recimo vedno te hlače zdaj od Asosa jih kar dobro zvozam, pa jih imam pa še na trenažerju, oziroma najprej imam mogoče še slo za MTB, ki mi tam ni toliko pomembna pena, ker vseeno več gibaš po kolesu, pa včasih imam še hlače druge za gorca, ne, da se pravi, da imam v bistvu še gorske hlače česno in so v bistvu res jih zgonam do konca, kar pomeni to, da so v uporabi kar neki sezona, ne. In pač meni, ne vem, pač vsak let si kupam zdaj na anglih nakladala, ampak res si kupam po dvoje, recimo nekje hlače, ampak se prav dvoje grejo pa v penzijo recimo in potem skozi kolobaram s temi hlačami in malo jih imam za dolge razdalje, malo jih imam za kratke razdalje in tako. Tako da meni so tudi, jaz sem v bistvu zdaj kolesaram, da resno kolesaram je 12 let in mislim, da 11 let pa pol vozim vas hlače. Prve hlače moje so bile v druge, in sem rekla, toliko pa jaz tam dala za ene hlače, ker me je hotel Mirsad prepričati, že v Maxi športu. Ampak po ene parih furah sem jaz tako, da jaz moram probati ene druge hlače, da najprej vidim, če je to problema, ne z mojo ritjo in valjda so še na druge hlače in drug sedež, jasno. To je bilo pa čist nekaj drugega. Tako da. Ja. Je pa res, da ni hlač, saj meni ne, ko bi rekla, da na kolesu si jih dam pa gor in bom 150 km naredila in sploh nam vedela, da sem sedela na kolesu. Jaz takih hlač mislim, da ne obstajajo. Za mene, za mojo rit pa za mojo pozicijo, kako se jaz vozim. Mogoče, da kakšen lahko si res to da, ampak jaz po 150 km vedno vem, da sem bila na kolesu. No. Jaz tudi. Čekaj. Zdaj imava pol še novica iz sveta, je gospod Van der Poel, a uganaš mogoče koliko dirk zapored ga že ni noben premagal v ciklokrosu? A to zdaj v tej sezoni ali na splošno vse skupaj? Koliko dirk A prav zapored ali ja. kaj? Ne vem. Uganja, Ta je velika številka. Mislim, glede na to, da se gre za kolesarstvo, je, ne? A pa je že ta sezona in je že odprej tudi, ali kaj? Ja. Ne vem, 12. 20. Kaj je to? 20. Da ti prideš... Na 20 je bil, vedno je on zmagal. Mislim, zapored Na katerih je bil? na 20 Ja. ga ni še noben. Pa po moje tudi takrat, ko ga je, jaz nisem še sicer gledati, ampak je mogel biti kakšen šprint ali pa kaj, ali je imel pa defekt neki tazga, se pravi, da ni glih zaostal, ne vem, zdaj za, ne vem, 15 minut. Jaz se nekaj da on je v ciklokrosu kot Pogačar na cesti, no. Da tja, kamor on pride, tudi večino, saj kar sem zdaj spremljala ciklokrosa dirk, jih je vse zmagal tako prepričljivo, ne vem, nekaj je bilo tudi šprinta, no, ampak ne, šprint je bil, Van Aert je bil v šprintu, Van Aert, ja. ker Van der Poela ni bilo na tej dirki, ja. Tako da, ja, bila mi je pa fascinantna zdaj ta zadnja, ki sem jo malo bolj tako pogledala, je bila tale v snegu, vse je bila še ena pol, vse je bila predzadnja, ne, zdaj je bilo z nisom, ne, nis je padel, pol sem gledala v ta zadnji. Možno. Ampak je spet Van der Poel zmagal prepričljivo. No, ampak ta, ki so pa v snegu vozili, to je bilo pa... Pa ne samo, da je bil sneg je padel in videl se je, koliko je mraz, ker si videl ljudi, ki so stali zraven, pa so vsi tresali, oni to, Van der Poel je imel čisto rdeč obraz, skozi so si roke probali ugrevati, sicer on je imel še kolenčnike gor, Van Aert je bil v kratkih hlačah, ne vem, mene je zeval, ker sem ga gledala, ampak... Meni tudi tako, pri kolesarjih mi doskrat ni jasen, ker jih vidiš že na spomladanskih dirkah, ne. Tam piše 13 stopinj, oni so pa vsi v poletnem dresu, v kratkih hlačah, jaz ko gledam. Kaj se to po eni strani gre ogromen kuraš, ogromen švicaš, ogromen energije, kuraš in tudi mišica, če je tako vsa ogreta, oni pridajo ogreti in z ogreto mišico ti sigurno pa še mogoče, da jo v bistvu nekaj od zunaj hladi, ne?
Ne vem. Če Meni jaz sebe je ful vidim pri grozen. teh temperaturah, Ja. jaz vem, da se ne morem tako voziti. Jaz se tudi ful kot slabo oni. počutim, če imam občutek, da me po koži, a ne, v bistvu zebe, imam ful slab občutek na kolesu. Ali pa da me kakšen dež dobi, pa da je pol še zahladi, da je ta mokra noga, mokre hlače, pa mraz od zunaj, ni šans. Imam kar trde noge. Oni pa dirkajo v tem, vozijo na polno in ja, sicer Van Aert se je poškodoval, nažalost, kar je škoda, ker nam več mogli gledati, ki je bil še edini, ki je bil res konkurenčen, Van der Polu, vsaj približen. Pa še mu ni bil na nobeni dirki. No dobro, vsaj prve kroge sta se nekje skupaj vozila. Čeprav tukaj zdaj, ko je bil ta sneg, je še prav dobro izgledal, ne? Sej mogoče je bilo celo... Ja. Ne vem, jaz imam feeling, da ka Van der Poel naredi preskok v glavi, da pol se odpele in ja, ima dosti vsega in aj čau. Tako Ja, se pravi, mogoče res malo podoben kot Pogačar. Ja, dokler mu gre, ne uživa. Ja. Jaz gledam tam le dres zadnji, ki imam podpisan ga od Adrije, pa lahko greva na slovensko novico za naslednje let. Kako se bo zdaj, kako se bojo zdaj po ta novem imenovali? Zdaj so kolesarski klub Novo mesto, kar nič ne nakazuje na nobenega sponzorja zaenkrat, a ne da bi Je imeli. občina Novo mesto. Ja, pač kot občina, to so sicer ponavadi glih niso neke bogatije. Sem prebrala en članek, kjer v bistvu še čisto točno ne vejo, kako bodo imeli, kar se tiče dirk, tekmovanj in vsega tega, še nimajo nekih toliko planov, kako bodo, saj tako je bilo zadnji članek, ki je bil mogoče, da jih danes že imajo, ne vem, to je bilo prejšnji teden. Bojo pa ustaja organizacija dirke po Sloveniji v njihovih rokah, tako da to je bilo pač tudi pomembna stvar, ker to so oni v bistvu organizator. Tako da v tem ustajajo, vse ostalo je pa mogoče malo še neznano, tako da ne vemo, a bodo imeli fante, ki bodo dirkali kot neki profesionalci, a bo to zdaj vse skupaj prešlo na mal nižji nivo. Tako da to bomo pa videli s časom, kaj bo pokazal. Dejstvo pa je, da je to bil kar dolg časa klub, ziher 20 let. In kar nekaj dobrih kolesarjev je iz njega vam prišlo, ne nazadnje Rogla je eden takih, pa še kar nekaj bi se najdel, ki so šli v svet, pa ni treba, da so zato glih bili med najboljšimi na svetu. Tako da, ja, jaz mislim, da gospod Fink se bo potrudil, pa vse dal od sebe, da se ta zadeva ohrani in da vse funkcionira še kakor tok naprej. Naslednje se bojo imenovali kolesarski klub PR. Ja, mogoče. Mogoče, se v končni fazi, zakaj pa ne? Rogla. Ja, sej. Zakaj pa ne? Mislim, ja, bi bilo Pa v zanimivo. logu bojo imeli na krilca njegova. Ja, mislim, z njegovimi vezami in poznanstvi zdaj v kolesarskem svetu, mislim, se bolje vprašanje, a se ti da pol s tem ukvarjati. Ja, zdaj koliko ima tukaj ni želja, ne, Rogla, oziroma mogoče še kdo drug, ki stoji za Roglo. Ja, kaj ti še imela polha na enih stvari? V bistvu, ja, jaz sem si klele malo označila, ja, ena od takih novic, dobro, zdaj itak smo jo pričakovali, da bo najverjetneje tako bilo, ampak je potrjena, je to, da gre Vingegaard na Giro. No, jaz sem mislil, da je Vingegaard noseč. Ja, Vingegaard je, vse verjetno, da bo zihar pričakuje 3. ali 4. ali 5. otroka. Novica, veš, Ja, to pa tudi jaz potrjena nisem novica je, ja, tako da, mislim, se glede na to, da se je potrdil, kdo gre vse na tur, pa... Zato je Pogačar pol komentiral, da upa, da bo Vingegaard prišel na tur, zato ker pol bo njegova zmaga še toliko slajša, a nekaj tasga. Aha, to pa nisem zdaj videla, če je to zaradi tega Gira, ampak mogoče, da je sam zaradi Vingegaarda kot tako mislil, a ne, ker mu je to v bistvu sigurno še vedno največji konkurent. Ja, se zaradi tega. Zdaj, če pa še to mislil zaradi samega Gira, pa ne vem, je pa res, da definitivno je to boljš, da gre on še prej na Giro, a ne, da se mal tam še skur. Se tudi Pogačar ne bo prišel čist frišen, pa najbolj spočit na tur, ker vemo, kaj vsega še čaka pred turom. Ja, samo en komentar je tak vrhunski. Jaz v današnjem svetu, zdaj bom čisto odplavil, ampak v svetu, tako kaj zdaj, greš na družbena omrežja, toliko enih AI videov, komentarjev in pospol ne vem, kaj je res, kaj ni res, a je to res komentiral, a ni. In skratka, v tem primeru jaz upam, da je to res on komentiral, ki mi tak prefinjeno zbadljiv komentar in mi je tako
v svetu kolesarstva, ko vsi hočejo biti drugi, ne, taki zelo, ne vem, ko naj rečem, malo zadržani. In pa, kad dobiš tako ta najboljšega, ne? Ja, direktno. Jaz nisem se tega zasledila čistko, ampak ne bi pa rekla, da ne bi bilo mogoče, da bi Pogačar kaj tazga rekel. Zdaj pa še, je pa vedno spet je vedno ta kontekst, ki ga ven izuzamejo, zbog si ga vidiš česa, z kakšnega pogovora, ampak sej, to je čista realnost. Sej to ni nič tazga rekel, kar ne bi bilo čudenega. Sam je tako. Sej vsem nam kakorkoli gledamo, ne. Zbode, če si v tem primeru Vingegaard ali pa ja, to vsi pa ostali, mislim, da Vingegaarda marsikaj zbada te dni. Dobro, če smo že, sicer nisem si te novice zapisala, ampak lahko tudi, ker smo prvi Vingegaardu poveva, da se to drugi verjetno, ki spremljajo novice, so to prebrali, da ni bil najboljši kolesar danski, a ne, in sta imela z Petersonom blazno vojno v bistvu, a ne. Je bila, kdo je boljši in pač dobil priznanje danskega najboljšega kolesarja. Mislim, ja, to vem, samo ne, da nista imela neke vojne. Je pač neka verbalna vojna, no, v smislu, bilo je, pa tudi navijači in... Ja, ok, navijači, ja, sam da bi one dva same dva imela. Ja, mislim. Bilo je v tem edino... Kako novinari to napihnejo, je druga stvar. Ja, to je druga stvar, no, se pravi, tudi dejansko, koliko se to, ampak ja, no, hočem povedati, da mogoče za tazga tipa človeka, kot je Vingegaard, da je tudi to spet še tudi malo zbodljaja, a ne v končni fazi, ki nisi... Vse je le zmagal v Vuelto, pa bil je drugi na Turu, pa za še vedno nisi najboljši kolesar. Je pa res, da ko greš gledati vse, kaj je pa imel Pedersen v prejšnji sezoni, pa spet se kar nabere, a ne velik njegovih zmag. In tako da ja, ampak... Tako, hočem povedati. Meni je všeč, karkoli zbode Vingegaarda. Za vse konkurente od Vizme bi mogla biti ti PR guy, da bi dala tole moraš komentirati danes nujno, zato da ga še malo bolj zbodeš. Ne vem, meni je ta Vingegaard deluje en taka po en stran ful odprta knjiga, se lahko da ni, ne, lahko mi je ful ni, ampak meni deluje ena taka odprta knjiga po en stran, čeprav mogoče ni, ampak se mi zdi, da ga ful vse iz tera vrže, kar ni čistuno fokus, naravnost in vse mogoče se to motam, ne vem, jaz kar dosti preberem teh člankov, prebrala sem tudi o njegovi preteklosti, on je imel zelo... Ti bi mogla imeti kakšen kolesarski kot Santa Barbara, tako ti bi bila idealna. Kolesarska limonada. Ja. Ja, no, ne vem, mogoče tukaj sem malo ženska. No, pa imam pa tole, kaj je UCI mal nova pravila sprejel z 1.1. oziroma to so bila, ki so se pripravljala, so mogoče že tudi bila v uporabi delno, ampak s 1.1. so bila to čisto potrjena pravila. Ena od teh so na primer čelade, to so tudi mogoče pravila, ki zadevajo potem tudi samo tržno nišo in marketing in tudi nas rekreativne kolesarje. In to so se pravi čelade, kjer so točno omejili kako in določili, kako izgleda čelada za cestno kolesarjanje, pa čelada za vožnjo na čas, kjer se je pač v pelotonu v zadnjem času so se uporabljale tudi te čelade, ki so se uporabljale v vožnji na čas. Eden takih je bil Kampenarc, pa ko ste rekel, Hillian. Brennan je isto, da ste vozil pa Hilli. No, tako da je recimo od Poka ena čelada je bila izrazita, ki so jo vozili v pelotonu in so je zdaj s tem, ko se omejuje, se ne bo več mogel voziti, ni pa tudi izrazita za vožnjo na čas, tako da bo čelada, ki bo zgubila nekje. Ja, ne bo noben vozil. Tako. Tako da to so zdaj zelo določali, tako da so to spremenili. Potem to je vse, prav piše, koliko lukenj, koliko odprtin mora imeti taka in drugačna čelada. Potem so zdaj ta krmila, temu smo že govorili in so tudi v tem novem pravilniku s 1.1., kjer je širina 40, se pravi 400 mm, zunanji del. Se pravi določena pa 65 mm je, se pravi, lahko ta razlika od znotraj na ven, pomik. Flare from the inside edge of the tops to the outside edge of the drops. To šti videl točen, kje je to. Ok. Jaz mislim, da je to... Čakaj, da še enkrat preberi. No, sam si preberla.
The maximum the inside edge of the tops to the outside edge of the drops. Ja, no, jaz sem mislila, da je to kot, koliko je lahko odmaknjena v bistvu od fajfe, ne ta del. A? Ok, nima veze. Skratka, ok, vidim, ja, da še kako so ročke nastavljene, pa Ja, vse je v bistvu. No. Jaz v glavnem imam zdaj moj kolo izven tega. A izven imaš? Pod. Vse imam ožji, vse imam krajši, vse imam manjši. Že ti? Ja. In to orang. Prav res? Čak pa kako imaš balanco ti? Če imaš 38? Ja, ampak je z ročke imam. Ročke imam toliko navznoter, vse naštimane, da sem že izven tega. Kako, se nimaš ti 10 stopinj na noter obrnjene? Ja, niso sam stopinje. Ne, Inside edge of the two levers je 28. Ja. Se pravi, ta notranji. Se pravi... Pa veš, koliko je 28 cm, to ni nič. Ti imaš, če imaš 38 balanco, si nimaš toliko na not obrnen, da boš imela samo 28. 37 pa še nekaj imam zunanje. 37 pa pol je ta ali nekje, tako čudno meroma. Ta odkornaga ni 40. Nijame 40 zunanje. Ja, samo ne smeš gor meriti, moraš spodi na dropi. Ja, spodi, ja. Ne, 100% da ne. Ja, ne vem, takrat, ko smo gledali že z Vračičem, sem bila jaz že izven tega, kar ima uci. Samo moraš zunanji rob meriti. Se pravi, če bomo meraš zmerali, pa bomo preverili. Balanca te, ki so 8, ti imaš, mislim, da 38, to pomeni, da je zunanji rob 40. Ti imaš center, spodi balanco, imaš pol 38, zunanji rob je pol vsaj 2 cm več. No, bo šla zmeriti. Ja. Ko imam manjši, veliko imam, prej sem imela 40, zdaj nimam. Zdaj imam ožjo manj, kot sem imela. Ok, razumem. Ampak tudi, če imaš zdaj 38, je pol to še zmer zunanji rob je 40. Težko verjamem, da si šla pa na 36. Ne vem, a sploh dela Y ali ne. Ampak, mislim, te mere, ja, problematične bojo po moje za vse ženske, ki so manjše. Ker obstajajo tudi krmila, ki so 36, ne? Tako da se dosti uporabljajo, sploh za ženske, ki so, ne vem, 165 pa niže. Ja, se to je, najbolj je to poudarjeno. Bom pogledala, kako imam jaz, ok, to zdaj ni važno. Ampak ja, pri ženskah je pa to, pa pri kolesarjih, ki so manjše rasti, no, so pa že v bistvu že podali ugovor, da jim oboje te mere da jim ne odgovarja nobena stvar, tako da ne bomo videli. Glej, danes sem za ta video, ki sem govoril, ne par men, ki imam 40-ko, sem rekel, da naslednjo balanco, ki bom se pravi na novem kolesu, bo 38. Ker mi je to men, pa imam 46 ramena, pa mi je to... Ja, čeprav sem pa danes zasledila, da so pa Majlenu sicer ni napisal kaj, da ima novo številko okvirja, da so mu spremenili njegovo šprinter, ni pa napisal večjo ali manjšo. Jaz bi prej rekel, da večjo, ker on je kar zelo majhen, kar zelo velik zgledal na kolesu, prej bi verjetno šel na večjo številko, no. Pa da ima širšo balanco. Wider, ne, širšo. Pismo. Glih en članek je na Cycling News. Majlen pač to razlaga, da kako so spremenili zdaj le taktiko pa njegovo kolo. Tako da mi je tudi to zanimivo, no, da je šlo na širšo. Je pa res, da on je zgledal... Vprašanje je samo, kako je on to, koliko je imel, če je imel... Ja, se on je zgledal meni zelo, ko on je meni res zgledal vedno en tak, a veš, ful je zgledal čuden na kolesu, no, pa velik. Na kolesu to rasturava kolo, da po moje, če bomo dali 2 številke večjega, pa še zmer zgledal, kada je igračka pod njemu. Ja. No. Tako da v glavnem, no, se pa te stvari se tudi spreminjajo, boh vidi, kaj nas bojo čez 5 let spet šopali, ampak ja, zdaj je tako. Pa višina obročev je zdaj v bistvu maksimalna v pelotonu lahko 65, so jo omejili, ker prej ni bila omejena. In je s tem v bistvu ven izpadel eni obroči, ki jih vozijo, pa niso DT Swiss, pa so neki Swisside? Ja, izpadajo ven, ker so 68 visoki.
Tako da so tudi se že bunijo, kako bodo zdaj pač. Ker ne vem, kdo jih je pa vozil, ker očitno nekdo, ki je voz po UCI pravilih, jih ima gor. Tu Suicide, veš, da se ne spomnim, zdaj, kdo jih je imel. Ja, Suicide, ja, tako. Oni izpadajo ven, no, tako da to je ena od stvari, ki je zdaj omejena. Pa zdaj so zabetonirali vilco, dolžino pa širino vilce. To, kar v bistvu že imajo ta vsa nova kolesa s to vilco, tako da... Ni pa nič za verižnike, pa to, kar so najprej dali ven, pa ne bo zdaj. Ne. Okay. Ene stvari so še tako pod vprašaji, da so predlogi za leto 2027, ene dve stvari, no, tako da jih niso še sprejeli. Tule je pač, ne vem, da so noge vilce od 115 mm do 145 mm širina. Tako da. V glavnem, to je zdaj ta luknja, so jo pač potrdili, koliko se lahko voz in velja isto za ciklokros in za cesto. Pa ena od stvari, ki pa je zanimiva, no, mogoče tudi tako, so pa točkovanje, se pravi iz vseh drugih kolesarskih, kako se reče temu, da ni samo na cesti, se pravi in iz ceste in iz gorca in iz, se pravi iz treka, vse bodo skupaj dali in se bodo seštevale točke za ekipo. Se pravi, tako kot je zdaj vozil Pidcock, pa je recimo vozil na gorcu, se Ineosu niso njegove točke štele kot ekipi in zdaj se to bo štel zraven. Recimo Pauline Prévost, ki vozi tudi gorca, se bo zdaj štel tudi Jumbo Visma, se pravi, ta se štel. To, kar zdaj voz Van der Poel, se bo vse štel Alpecinu. Kot ekipi. No, v glavnem. Ker imaš kar nekaj ekip, ki nimajo na vseh področjih. Ja, sej verjetno, da to je, ja, ne vem, kako biti, s čim bi to lahko primerjal. Ne vem, zakaj bi to spremljal. To samo pomeni, da bo UAE zdaj naredil še, mislim, če bi se jim to šlo, ne, bi naredil še MTB ekipo, vam naredil še uno ekipo, pa tretjo ekipo, pa bi pobrali vse in bi pol vsak let pač zmagali, ker denarja imajo toliko, da si lahko privoščijo vse te najboljše. Ne vem, meni je, ne razumem glih logike najbolj. To so naredili, očitno so bili to pritiski najverjetneje drugih pač ekip, ne, ki so imele dobre, se pravi tukaj se neki jih je, ne, v končni fazi. Mislim se, ker ne vem, kdo ima vse v MTB-ju, pa v cesti, pa v Grevelu, pa kva je sen, ja, najverjetneje. A Grevel je sploh pod UCI-jem? Ne vem. Še to ne vem. Ne vem. Čeprav zdaj so imeli ta svetovno prvenstvo, mislim, da je zdaj 2 leti ali kako, ne? Da je tudi Grevel. Ja, možno. Ne vem. Drugače pa ja, je pa res, da so to različne panoge, zdaj ne vem, kako bi rekla. Meni se mogoče po eni strani se mi zdi tudi fair, če se ti iz iste ekipe, ne vem pa, kako je recimo to v drugih športih, kje se to še tako točkuje, ne, kot neka ekipa, s čem bi to lahko primerjal. Meni je to, da bi dal vse športe z žogo pod isti koš. Ja, no, vse tako, no. To pa pravim, da je mogoče malo to ali pa ne vem, da bi dal nogomet, čudeno. Mali nogomet, ne vem, so še kakšni drugi nogometi, pa da bi dal to in bi pol ne vem, imel ekipno. Ne vem. Ja. Meni je, ne vem, malo... No, pač to je kot zanimivo, zdaj pa je to prav ali ni prav, pa niti ne vem, kako bi rekla, no. Ja. Ok. Tako da, ne, to je to, kar sem jaz take stvari zasledila, da so bile meni zanimive, recimo nekako, tako da, ja. To je to. Jaz sem zasledil še intervju, ki ga niti nisem mogel pol do konca poslušati, zato ker je bil spet za moje pojme preveč diplomatski in jaz pač tega ne morem poslušati, kakor vidite, teli naši podcasti so zelo mogoče za koga malo preveč pokmečko narejeni, ampak meni je pa všeč ta pogovorni, prijateljski ton in ja, no skratka od Evenepoela, ki je imel pri Specialized intervju. In ja, no bom rekel, da je kaj napačenega, lahko si sami pogledate, če boste dali Evenepoel Specialized noter, boste že videli, že začetek je meni tako, ko že vidiš uno, da je vse, ko bi rekel, za moje pojme malo zrežiran,
da že vsi vejo, kaj bo kdo vprašal, kako bo odgovoril. Se verjetno ne namenja propagand, reklami. Jaz razumem, ampak pol, ne vem, meni pač ni bilo všeč. Pa so ga še vprašali, če veš, s katerim kolesom je prvo zmagoval ali nekaj tasga, in on reče, da se ne spomne več znamke kolesa. In da pol je bil pa skozi na Specialized. Se pravi, en kolo je imel pred Specializedom in ne ve, kjer kolo je imel. Ne, meni je to tako. Razumem, da nočeš povedati, ampak pol nekako drugače odgovor, ne pa ne vem, kaj sem prej vozil. Kaj zih ve. Sam je najbrž konkurenten. Ja, ali ne ve, da je to glup, jaz ne vem, kvadruzgo, no, ne vem. Jaz se spomnim. Kukor je napolnen samega sebe, mogoče pa res ne ve. Ja, jaz tudi za vse, ampak mogoče pa res ne ve, da sem mu dal pač en kolo, bil je... Sej ni star 65, pa se ne spomnim, kaj pri 14 vozil. Star je 25, pa se ne spomnim, kaj pri 17, a kdaj začel kolesariti. Ali 14, ali se nima veze. No, skratka, meni je malo tako, ne vem, zanimiv, smešen, da, ja, da, ne sej, no, tam sem prekinul pol, nisem gledal več naprej. Ja, to je pa res malo bilo glih, ja. Dobro, ampak mogoče zelo, jaz bi pa še verjela, da on ne ve, kaj je vozil. To je tako, da se ne spomniš, kako je bilo to prvi ime. A ti se spomniš? Ja, se spomnim. Pa je bilo več kot 10 let nazaj. No ja, se pa verjamem, da je veliko takih, ki se ne spomne. Ja, možno. Evo, sončki, to je to. A se že kaj veseliš rund? A si že kaj nastrpen, že kaj čakaš? Sem že prej rekel, da že komi čakam, da vidim, kako bom to moč, ki jo zdaj imam iz fitnessa, prenesel na kolo. Pač meni je že komi čakam. Zdaj sem že koliko, več kaj en mesec nisem bil na bajku in sem že kar malo živčen. Tako, že komi čakam in pol danes, ta sneg, kar kucine so mi šle po konc. Ja. No, jaz vam odreč, da komi čakam in tudi dobro, zdaj vas to pa pol kaj več povedala, kako bojo te runde in vse skupaj, ampak itak bomo nadaljevali z vsem skup. Tako da zdaj le vseka tale januar, glih nekih izletov ne planiramo, ampak proti koncu januarja, začetek februarja bomo pa tudi kakšen spet izlet naredili. Če ga ne bomo še klele, pri nas primerno, no, kakor zdaj kaže, mogoče se bomo bolj sankali, kako lesarali, bomo pa na obali, bo pa zihar še kakšen dan toplo, pa bomo lahko tudi tam še kakšen izlet naredili. Tako da jaz tudi, ko gledam zdaj le zadnji izlet, ker nas je bilo toliko veliko, tudi že komi čakam, da bodo runde in da se bomo vsi skup spet lahko kle dobili, pa kakšno podebatirali, pa mislim, da se kar veliko enih pametnih idej dobi tudi na teh rundah in tako, ne samo mi dva, tudi drugi, da dobijo. Sploh, so zadihani vsi, to so ideje, kar letijo. Ja, pol letijo, pol. Vse niso vsi zadihani, no, tako da ja, še vedno bomo imeli pa skupine, tako da bomo še vedno lahko vsak prišel na svoj račun v svoji skupini. Sej to. Jaz grem v ta tretjo letos, štartam v ta tretji. Ti greš v ta prvo? Jaz se mogoče bi bilo res smiselno, da štartam v prvi, ker takrat ste še vsi malo bolj urit. Takrat jaz še lahko v prvi, kam pridem. Čez 3 tedne bom pa že v drugi. Pa boš pa zva pa obrnila, boš ti v prvo, pa šla jaz v zadnjo. Helaj, bomo videli. Zdajle, ko pride ta nova roba, vsi, ki rabite kolesarske hlače, prosim, naročite jih že zdaj, mislim, da so še vedno pod neki akcijski ceni, ker pol mislim, da jih vsaj do marca, če ne do aprila ne bo več. Pride spet malo manjša količina, večino jih je že prodanih, ampak ja, tiste, ki še niso, naročite. Mislim, da pridejo modre pa črne zdajle. In predvsem gospodu Nejcu, ve kdo je, se moram upravičiti, ker jih je kupil že. Vmes smo že dubali eno pošiljko, pa smo jo prodali, pa jih še vedno, ja, tako da bo dubo še en daril zraven, evo. Se ti res upravičujem, je hodil tudi na runde in mi piše, kdaj pa pride te hlače in jaz tako kašem, kva? In pol tako, fuck. Čist si neresen. Ja, ne, pa imam vse zapisan, pa ne vem kako, da nisem, no, tako da bo vse zrihtan, gospod je obveščen, tako da spremljite zdaj, da boste videli, kako te vlogi, pa ta nova serija, kako potekala, komentirajte, lahko dobite pač nova očala, pol pa še,
za tisto serijo, če koga zanima, ja, se ne pa prijav, pa bomo pač nekaj naredili. Sam še nimam točne ideje, najprej bi rad videl, koliko mogoče se vas bo prijavil, pa pol, da bo neka tak tekmovanje, ne bo en proti drugmu, ampak mogoče bolj, ne vem, nekaj si bom zmislil. Je pa tekmovanje na kolesu, da se bo dirkalo. Ja, hočem narediti nekaj tako, da bi en mesec snemal enkrat na teden, pač rečemo, da bi bila en proti drugmu, dva kolesarja, nima veze, sta ženska proti fantu, kukarkoli. In da bi po tem mesecu ali pa po 3 mesecih kukarkoli, da bi pa, ko bi rekel, bil nek ta boj na koncu, ta tekmovanje, do takrat se pa v bistvu trenira, pa da se vidi, kdo se lahko mogoče več izboljša, ali pa en, ki je že čist hud proti enemu, ki ni, pa da se mogoče vidi razlika na začetku, na koncu, pol pa veš, se ni nujno, da je zmagovalec tisti, ki ima najboljši čas, lahko je tudi zmagovalec na koncu, ki se bo za več zboljšal, ne? Glede na pač rezultat. Tako da ne vem, moram videti, ker je težko, a veš, če jaz kle rečem, zdaj pa tekmovanje, ne? Pač pa se prijav kaj najboljši in bo pač zmagal in je zadeva rešena. Ne, moraš ga nekaj tako skombinirati. Tako da je treba, ko bi rekel, level playing field mora biti, se pravi, da nima veze, koliko si zdaj dober, ampak dobro pa je, če si že kolesaril, da nisi zdaj jaz bi začel kolesariti, da mi zdaj bike za 3 mesece, da se jaz lahko vozim. Tako da, ja. Pa če se kdo hoče prijaviti da bi dobil testen kolo za celo sezono, to vam pa že kar lahko povem, da posnemte video, lahko je v angleščini, lahko je v slovenščini, jaz bi rajš videl, da je v angleščini. Ne vem, naredite review, lahko naredite day in a life, lahko naredite karkoli. Mi je načeloma čisto vsem. Te videe se bo pol objavljali na našemu kanalu. Lahko se predstavi samo vašo zgodbo, to, kar zdaj dosti ljudi dela. Kukarkoli, mora biti pa tak, da je zanimiv. Če v meni zanimiv, pa če v Petri zanimiv, pa dobite bike. Ja, pa dajte vsaj, če ste že angleščino res uporabili, potem dajte tudi, da je pač v angleščini zanimivo, ne da je pa neki napisan, pa potem govorite skoraj, da bi prebrali. A veš pa, da sem jaz zdaj gledal glih enega, mislim, da je imel fitness vlog je bil, po moje dolg 50 minut skoraj. Nisem celega gledal, no? Ampak prvih 25 minut model ni nič rekel. Pa je bil zanimiv vlog, zaradi tega, ker je bilo tako posnet. Vse lahko pa nič ne reče, sem pravim, da če pa že vse včasih je boljš, sem vsaj meni osebno tudi. Samo še 25 minut. Ja, veliko, ampak če to znaš dobro nekaj prikazati, je lahko sem dobro se za en predstavitveni film 50 minut je itak preveč. Ne. Ampak en tak predstavitveni film, da je, tako kot si rekel, tudi če pokažeš se pravi svoj dan, kaj počneš, da je vse nekaj smešnega, nekaj zanimivega, da je čim bolj sproščeno, vse skupaj deluje, čim bolj po domače, ne preveč tuhtati pa razmišljati, kako bi boljši izgledal, ampak naj bo čim bolj po domače pa preprosto. Točno tako. Noč, 1 ura spet imam. No, vidiš, se nekaj sva pa povedala. Mogoče. Sočki, do naslednjič, uživite, priden, trenirite. Če me pa kdo vidi v Cleverju, pa lahko zahakla, lahko tudi kaj vprašate. Zanj, če je glih en fant me nekaj vprašal. Tako da jaz se rade vole malo poklepetam, da ne debetiram sam s Petra skozi, ker imam že dokle. No, prav. Mene pa, če vidite v fitnessu, me tudi lahko vprašate. Do naslednjič. Ajde, čau. Ajde, čau.